turizma. Mesni viničar Juri Malovar. Izvolite mikrofon, dobrodošli še na eni prireditvi, ko se vino da posebna čast in cena. A ženski lepoti. No, vino pa ženski gredo skupaj, seveda vsako posebno. Jaz imam doma v kleti tako dobro vino, posebej za ženske, ne prvo, da sploh ne gre v glavo, ampak po kolena, kolena pa pol na razni. To, ko sem se enkrat to eni razlago, je rekla, na točno hitra ena. No, zdaj smo začel z citatom enega našega rojaka Jožeta Fidlerja, ki pravi, da je vince kot Bog za vse enak, da uživa ga po svoje vsak. Litrašno letina, po kateri vsi govorijo o superlativih, se v vinogradniku, ki ne pazi skrbno v teh dneh na vino, lahko hitro preobrne tudi v katastrofo. Če smo včasih rekli, da je 50% kvalitete v vinogradu, 50% v kleti, lahko danes rečemo, da pa je približno 30-40 v vinogradu, 60-70 pa v kleti, kajti vino z takšnimi kvalitetami lahko zelo hitro pridobi kakšen nepotreben priokus. Zato vam, spoštovani vinogradniki, priporočam naslednje. Povabite v klet kakšnega svojega dobrega prijatelja, ampak res dobrega, in ga potem povprašajte, kakšno je to vaše vino in naj vam po resnici pove, ali je res dobro, ali je kaj narobe. In še drugo je pa še boljše, da povprašate svojo ženo. Vino prinesete v kuhno, naj se vinice malo pogreje, da sprosti svoje vonjave, in ženske imajo ponavadi veliko bolje izostren okus, pa naj vam pove, ali je z vinom kaj narobe ali ne, ne pa reči, baba butarska, bo ti se na to ne spozna. Kaj ti žena vam bo zelo hitro povedala, da je lahko kaj narobe. Ko vino degustiramo, ga seveda lepo pazljivo poslušamo, ko se nataka, no te možnosti nisem imel, potem se vince prijazno pogleda, previdno povonja in seveda, če vse v redu, s slastjo pokuša. No, jaz moram reči, da bo letošnje leto vino na Sveti Heleni dobro, dobro bo pa tudi vse posod drugje.